Krški ste na eni odlični lokaciji kreativnega centra in v drugem delu po teh nekako 15 minut bom imel eno tako kratko predavanje, tudi vabljeni na zvočno oglasitev z lokacijo. Spoznavanje značilnosti zvoka je spoznavanje zakonitosti večdimenzionalnosti. Tako kot je bilo uvodoma povedano, značilnost zvoka je, da je doma na več dimenzijah in v Gemantiji se ukvarjamo z celostno diagnostiko zdravja prostora, narave, okolja, kar vam bom na kratko, danes koliko je tukaj možnosti, predstavil, kakšna je narava našega življenja, bivanja, prostora. In fascinantna značilnost zvoka je, da deluje na več ravneh, na več dimenzijah hkrati. Tako je neposreden in odraz našega notranjega stanja. Za začetek, dejte se čim bolj sprostiti, tako da imamo danes poleg seveda teh nekih dobrih informacij, ki vam jih želimo podeliti, tudi interaktivni del na voljo, sem tudi na kratka vprašanja, kolikor je seveda časa na voljo. To, kar je v mojem delu značilno, se pravi, delujem tudi kot coach, svetovalec osebno oziroma v skupinah z seminarji. Samo na kratko vprašanje, koliko se vas ukvarja z zvokom kot zdravljenjem oziroma z sproščanjem, za dobro počutje, če lahko dvignete roke. Namreč danes ni kakšnih nejevernih Tomažev oziroma ljudi, ki so zaprti in tu se takoj vidi, da je nekako skupina danes, publika bi rekel, odprta in dobrodošli nekako, da odpremo ta današnji dogodek prvinskih dnevov zvoka. Na kratko glede geomantije. Geomantija je prastaro vedenje o življenjski energiji Zemlje, je znanje naših prednikov, samozdravljenja z naravo, domovanja v skupnosti, izhaja iz najstarejših obdobij, najstarejših arhitekturnih stvaritev, danes pa uporabljamo, kot je bilo že uvodoma povedano, za preglede zdravja bivanja, prostorsko načrtovanje, zdravljenje pri turističnih programih. Posebej se pa zadnje leto ukvarjamo z spremljanjem globalnih in lokalnih interakcij pri analizah ekološkega zdravja in planetarnih sprememb. Tako da delamo tudi pri potem osveščanju, kaj vse se dogaja v našem planetarnem okolju, na kratko tudi glede samega korona dogajanja, nekako kolikor se bo dalo vam podati nekih osnovnih informacij. V geomantiji, se pravi geomantijska diagnostika, deluje popolnoma enako za neko zasebno hišo, vrt, park, človeka, naselje, pokrajino, mesto, kot imamo tukaj neko regijo, ali pa planetarno telo. Imamo samo več... Kdaj smo začeli? Ja. Ne vem, kdaj ima me, rekel tata, ne dvihnem mikrofon. Ja. Imamo samo različna merila. Zakonitosti bioenergije, tukaj se ukvarja geomantija, veljajo enako za človeka in za naravo in za zemljo oziroma prostor. Se pravi, dajmo gledati zelo enostavno, kar tudi v praksi potem naša metodologija deluje. Zemlja je gigantski računalnik in gigantski organizem. V naši stroki obravnavamo, se pravi, polje energije, ki določa na ta način zdravje našega prostora. Enak način diagnostike je seveda tudi pri bioenergiji oziroma življenjski energiji človeka in spremljamo potem te energijske pretoke, koliko so uravnoteženi, kakšno imajo obliko, pretočnost, živahnost, kot je recimo tukaj na tej lokaciji izjemen prostor z veliko močjo. Drug del so pa informacije in pri zaznavanju še posebej tega širšega prostora biopolja zaznavamo poleg energijskega polja tudi informacije. Se pravi, eno je zaznava kot diagnostika zdravja, drug del je pa zaznava tistega, kar šele nastaja. Neko bolezen ali težave ali nekaj, kar tudi kreiramo pozitivnega, vse ima na ravni našega razmišljanja in vedenja najprej neko vzročno stanje, ki pripravlja, da se potem dogodek tudi
na ta način dejansko konkretizira in manifestira. Na ta način sem jaz pred dobrim letom, se pravi januarja lani, prepoznal in napovedal to našo zdaj korono zgodbo. Sredi lanskega leta sem potem na podlagi spremljanja tega vzročnega polja, ki šele nastaja, tudi potem napovedal, da bo korona imela različne preobleke in mutacije, kar smo zdaj tudi priča temu dogajanju. Na kratko, glede geomantije, tisti, ki še ne poznate, mogoče radiestezija, se pravi to, kar so naši predniki poznali kot odkrivanje vode, svetih krajev. Pri kratki predstavitvi, v analizah in programih geomantije se pravi obravnavajo kakršnikoli pristopi pri spoštovanju svetosti prostora z življenjsko energijo in z vsemi ravnmi delovanja človeške civilizacije. To pomeni z svetlimi in z temnimi pletmi dejavnih energij, ki so v okolju, na kakršnemkoli prostoru. Po starem, stare kulture so zemljo častile kot boginjo z soncem, zvezdami, rastlinami, živalmi in biti zemlje, ki so jih častili na svetih krajih. Danes se je to znanje, ki je tisoče, tisoče let staro, zelo, zelo dost izgubilo in je pozabljeno. Geomantija ima to vlogo, da obuja to prestaro znanje in ga vnašamo v skladu z izzivi sedanjega časa v urbanizmu, turizmu, arhitekturi, različnih programih za zdravje in tako naprej. Kar se tiče dela z zvokom, uporabljamo zvok kot zvočno terapijo. V mojih primerih je zvok v 22 letih, kar se z geomantijo ukvarjam, najbolj bil uporaben pri zdravljenju hiš, naselij, pokrajin, kjer so različni čustveni odpadki iz preteklosti prejšnjih generacij oziroma prejšnjih stanovanj, ko se ljudje vselijo v kakšne stare hiše, potem pri zdravljenju določenih krajinskih lokacij, ki so zgodovinsko obremenjene z določeno težo, in pa z primeri različnih negativnih trendov, ki uderejo potem v prostor. Tako da zvočna terapija se v teh primerih stalno potrjuje, kako je učinkovita, pod pogojem, da seveda je prostor za to pripravljen in da se tudi potem zbere primerna skupina ljudi, ker večkrat se pri zdravljenju prostora seveda je potrebno formirati določeno tudi število ljudi kot kritično maso, da na ta način potem lahko prostor ozdravimo. Smo v času intenzivnih planetarnih sprememb. Globalne situacije se zelo prepletajo z lokalnimi in ko se prostor naleze, lahko rečemo, različnih negativnosti, negativnih trendov, potem veže nase te negativnosti takrat, kadar nosi v sebi določeno ranljivost. Zvočna terapija v geomantiji se je izkazala tudi kot učinkovita v teh primerih. To pomeni, da ko se prostor naleze teh negativnih trendov, lahko okrepimo odpornost, zaščito in na ta način potem očistimo te negativne trende. Napačno bi bilo v tem času, se pravi, v katerem živimo, preživeti to obdobje v črno-beli interpretaciji, ampak da izkoristimo ta čas za spremembe v skladu z naravo tega časa. V geomantiji skozi seminarje in izobraževanja proučujemo genezo razvoja človeštva skozi prazgodovino starih civilizacij, življenja naših prednikov, kako so živeli v stiku z naravo in pa seveda sedanje razmere. Narava tega časa je intenzivna transformacija, ki se kaže in nekako potrjuje tudi z astrološkimi dognanji.
In čas, v katerem živimo, ponuja veliko priložnost ravno za čiščenje. Se pravi, smo v času velikih tudi soočen z stopnjevanjem ekoloških opozoril, kako kot civilizacija pritiskamo na naravne zakonitosti. In na ta način se soočamo z ogledalom aktualne situacije, kako tudi sami nekje nase pritiskamo, imamo priložnost, da se teh pritiskov osvobajamo. Mogoče kratko vprašanje, tako da se nekako uživimo tudi v to aktualno obdobje. Me zanima, mogoče, če imate kakšen komentar, vprašanje, kako v tem aktualnem obdobju ste vi navznoter aktivni v spreminjanju, v notranjih spremembah. Kakšen komentar? Tako da jaz vam predlagam, da vse, kar se zunje dogaja, čim bolj ponotranite vase in pogledate, kako se ta zunanja slika kaže v vašem notranjem svetu in skozi nek odnos do sebe in sveta, in to je prava pot potem pri samih spremembah. Eden od ključnih vidikov našega dela diagnostike je, se pravi, kako so potem ti različni energijski pretoki živi usklajeni, ali imajo določeno harmoničnost, skladnost ali so neskladni. In na te energijske pretoke vplivajo vse ravni. Se pravi, v geomantiji se ukvarjamo za celostno diagnostiko. V osnovi se gre za obravnavo zemljišča, kakšno ima geološko strukturo, živost neke bioenergije, vpliva stavbe, zunanje, notranje ureditve, potem je mentaliteta stanovalcev oziroma prebivalcev v določenem kraju in pa duhovna raven. In vse te ravni se potem seštevajo skupaj in določajo neko specifiko ekološkega in energijskega zdravja. Ne, vse te ravni imajo en svoj pomen. Kar je fascinantno pri tej diagnostiki je, ali so ti energijski pretoki pretrgani ali kažejo nek določen vzorec, ki ima eno specifično harmonijo. Če so ti vzorci harmonični, vplivajo na naše dobro počutje, tudi duhovno dobro počutje. Na duhovni ravni, še posebej pri lokacijah naravne kulturne dediščine, imamo potem eno posebno raven, tako imenovana duša prostora. In z zvokom, se pravi vsi prostori, ki imajo v sebi memorijo, zapis prednikov prejšnjih generacij, ljudi, ki so vnašali en poseben odnos z molitvijo, z rituali, z čaščenjem prostora, ali pa tudi za neko radovednostjo in z enim globljim raziskovalnim, radovednim odnosom do prostora, je v tej memoriji zaznat določena, lahko rečemo temu, mandala. Se pravi, vzorci energiji so zelo harmonični in duša prostora, bodi si v hiši ali pa takih lokacijah naravne kulturne dediščine, govori o temu, koliko je kraj, ljudje, prebivalci, kar predstavlja neko dominanto ene duhovne kvalitete, koliko so povezani z prav vzorcem razvoja. Duša prostora odraža, koliko so ljudje povezani z vizijo, z inspirativnostjo, z zdravilnostjo, z naravnanostjo, z razvoj. In z zvokom, ko se uglašujemo, in tukaj bi vas potem v drugem delu povabil k uglašenosti z lokacijo preko zvoka, se na ta način zlahka pride v stik z dušo prostora in se potem tudi prostor podpre. Ne? Vse stare kulture so uporabljale zvok za zdravljenje in za uglaševanje z svetimi kraji. Tako da te ravni, ki so prisotne potem v prostoru, se med sabo začenjajo zelo lepo skozi zvočno terapijo, zvočno oglaševanje, se začenjajo zelo lepo med sabo povezovati. Ena od konstantnih diagnostik, bodi si pri bolezni človeka oziroma pri prostorskih boleznih, je, da duhovna in
telesna oziroma geološka raven v prostoru nista spojeni. Prihaja do določenih anomalij, pretoki se pretrgajo in to je tipična karakteristika nekih težav slabega počutja, slabe mentalitete v okolju oziroma nekih bolezenskih pojavov. Zvok, delo z zvokom ponovno sprosti te pretoke med duhovno in zemeljsko ravnjo in na ta način potem seveda spet se dimenzije med sabo spojijo in to je temeljni rezultat, da potem se tudi izboljša duševno, notranje, duhovno in seveda posledično tudi telesno zdravje. Se pravi, na kratko, glede učinka zvoka v našem delu je, da zvok ustvarja prav vzorce oziroma mandale v prostoru. Vsaka hiša, park, naselje, mesto, drevo ima svojo čustveno inteligenco in pamet. Vsak prostor ima dušo, prazapis, prav vzorce zvoja. V primeru, da se želimo srčno odpreti z ustvarjanjem dialoga, se nam odpira pot razvoja, življenje nas začenja podpirati. V primeru, da nas ne zanima prostor, narava, rastline, živali, vse, kar je na zemlji, če nas ne zanima, posledično se zapiramo v svet lastnih predstav. Življenje nam dogodke razvoja novih priložnosti zapira, ker se sami ne zanimamo za to. Posledično izgubljamo ozemljitev in se trga stik z realnostjo. Zapiramo se v skladu s tem, ker se ne zanimamo, ker ni odnosa. Bistven je zmeri odnos. Na ta način se potem ta temeljni stik z naravo, zemljo se začenja krhati, kar je po naši oceni ena od kardinalnih karakteristik vzroka za aktualno dramo, v kateri živimo. Se pravi, temeljni vzrok skozi našo diagnostiko, tudi teh korona razmer, je odtrganost civilizacije od zemlje z kompleksnimi potem simptomatikami modernega načina življenja in tako imenovanega domino efekta, ki je z pritiskanjem na ekosistem potem povzročil različne, se pravi, simptomatike v različnih ravneh okolja. To je naša pot. Poraja se skozi naše izkušnje z številnimi organizacijami v številnih panogah masovna potreba po ljudi po ponovnem povezovanju z naravo. Potrebujemo znanja na področju energijskih razsežnosti pri obravnavi bolezni in pri odnosu do zdravljenja. Taka obstoječa paradigma in pristop je zastarel in preživet. Kot civilizacija smo pred velikim izzivom, da stopimo na novo raven, to pomeni raven sinteze, združevanja strok in pa povezovanja. Drugač bomo zašli v neke vrste dekadenco, kar je, kot sem prej povedal, lahko rečemo slepa ulica. Vabilo zemlje je stopiti v nove priložnosti, vabim vas, da v skupinah z partnerji, prijatelji, sodelavci, somišljeniki obiskujete svete kraje, lokacije, kulturne dediščine in tudi z zvokom se na preprost način uglašujete, podpirate in ustvarjate ta krogotok. Hvala lepa.